Gremo Maribor! Prvi delovni dan je za nami. Na uvodu v projekt 2022-2023 je bilo v Ljudskem vrtu 22 nogometašev. Sprememb je kar nekaj, ob odsotnosti šestih reprezentantov je seznam spremenjen tudi za vse tiste tri, ki so bili na posoji. Nekateri so se vrnili s posoj nazaj v Ljudski vrt, nov pa je zaenkrat izkušeni vratar Marko Zalokar. Zalokar je prvi, ki smo reagirali in okrepili, da lahko gremo v Evropo z tremi vratarji, kar je bilo nujno prioriteta. Seveda zdaj pa še mogoče v vsaki liniji po enega igralca, seveda pa ni izključeno oziroma se nadeja tudi kakšen odhod, tako da jaz računam 3-4 prihodi maksimalno in 2-3 mogoče odhodi, ampak potem je to. Načrt športnega direktorja je, da bi bil igralski kader glede prihodov zaključen čim prej oziroma do odhoda na priprave v Moravske Toplice. Tudi trener si želi, da bi bila ekipa kompletirana v čim krajšem času, da bi bilo dovolj časa za uigravanje. Definitivno, da se bomo mogli prilagajati. Zdaj eno tisto, kar mogoče jaz želim, drugo pa spet, kakšne možnosti bojo, če vemo, da v tem trenutku nam manjka teh šest reprezentantov, na kar smo tudi ponosni. Potem normalno ne moremo govoriti o neke optimalne forme, ampak saj računamo nekjer tam, saj teh 15 dni do prve kvalifikacijske tekme, da se zberemo tudi skupaj z novimi igralci in potem da poskušamo biti čim bolj pripravljeni že za prvo kvalifikacijsko tekmo. Prvi delovni teden bo ekipa opravila v Ljudskem vrtu, v soboto sledi selitev v tradicionalno pripravljalno bazo v Prekmurju, tam bo po tekmovalnem slovesu Markusa Tavaresa zdaj najizkušenejši Rok Kronaveter. Vemo, kaj nas čaka, pred nami je novi cilj, ki smo si ga vsi želeli in bomo vse naredili, da se ta mesec dni čim boljše pripravimo in da bomo čim bolj optimalni formi za Evropo. Dovolj motiva, mislim, da se je to tudi zdaj na koncu v teh tekmah, ko smo malo več igral, videlo, da še vseeno lahko. In ja, mogoče ta Evropa mi manjka v tej moji karieri in jaz bom naredil vse, da mi to letos uspe. In jaz upam, da bomo vsi skupaj, tako klub kot navijači in mesto, ker je bilo zdaj čutiti te zadnje tekme res podporo, da bomo spet stopili skupaj in takrat smo najboljši. Ekipa bo odigrala 5 pripravljalnih tekem vmes naslednji teden, v torek 14. junija pa na žrebu dobila tudi prvega tekmeca v kvalifikacijah za letošnjo Ligo prvakov. Ja, vemo, da prva tekma je tista, vse kar se tiče za Maribor, najtežja. Je začetek kvalifikacij, kjer enostavno ne veš sam, kje si, niti ne veš nasprotnika, v kakšnem stanju je, predvsem bajen začetek, kjer se vedno nehvaležni in tu je treba biti res izredno dobro pripravljen in razumeti, zakaj se gre. In v bistvu se ta misija začne že danes, za prvim treningom pripravljanja. Tekmovalna sezona se potem začne v začetku julija.